Torej, živijo. To je peti level, in sicer offshore rig, tukaj nadaljujemo svojo igro. Ja, žal, vam moram povedati, kaj se je v bistvu zgodilo, ker ta Nvidia ShadowPlay, ki ga uporabljam za snemanje iger, ne dela, če se vrtijo filmčki, snema samo grafiko, ne? Tako da v bistvu nisem mogel posneti filmčka. Torej, tisto letalo, ki nas je ugrabilo, oziroma na katero je Lara šla, je pristalo v nekakšni naftni ploščadi, to je tle, kjer smo trenutno. In Laro so tle vklenili in jo vrli noter v to sobico, ki je bila kot en zaporček, brez orožja. Ima samo metke imamo in to je to, samo metke. In tle je letalo, ki je pač še vedno laupa motor. Tako da ja, zdaj smo zbežali iz zapora in gremo dalje. Tle pri zrakomlatu oziroma vodnemu mlatu bomo pobrali zmajčka prvega. Ne smemo iti preblizu, ker nas povleče noter, tako da moramo iti malo bolj okoli. Evo, zdaj me je malo primlo. Spet dobro. Upam, da kaj slišiš, da so kaj mlatek vzmešan. Tako da ja, smo na naftni ploščadi sred morja praktično in to je to. Tle spodaj je stikalo, se mi zdi, za zmajčka. Da odpre loputo. Bomo že pole videli, kaj odpre točno. Evo. Ja, in rabimo tudi pištolice, ne? Motori še vedno laufajo. Ti niso ekonomični z energijo. In tukaj odpremo loputo. Ma uvak, malo bi skočil motor. Evo. Evo, smo ugasnili motor. Da bomo lahko, tam noter so pištolice. Motor smo ugasnili zato, da bomo lahko skočili gor na streho in prišli do pištol. Brez njih nekako ne gre, ne. V tej igri. Prej, ker sem potem ono stikalo, bi moral odpreti tukaj loputo za zmajčka. Če se Lara ne bi zataknila. In delila, ne vem, nekih preobratov vodnih. Evo ga. Prvi zmajček. Že kar hitro na začetku smo rešili. Da ne bo zmanjkalo zraka. Dobro, dobro, bo dovolj. Se mi zdi. Bo dovolj. In zdaj, ko smo zaprli motor, lahko skočimo na krila. Krilo. Eno krilo. In sicer tle. Bom jaz raje še kar shranil tukaj prvi tegro. Ja. Tle lahko skočimo kar skozi krila, ne. Et. Sigurno Dent zdaj se drži za glavo, oziroma že vidim njegove kritike. Rok pa, ja, sigurno Roka zanima, ne, oziroma Rok si zdaj pravi, ja, kaj pa normalni ljudje pridejo na letalo. Evo Rok, tle si lepo vedel, ne, skozi motor skočijo na krilo in to je to, ne. Popolnoma isto kot v realnosti. Zelo realno, ne. Skozi motor, a, kako pa? Tako da ja, ja, to so po meni naredili, da ne bi bilo preveč zajebano skočiti. Ma dobro. In dobili smo pištolice. Tako da zdaj lahko gremo že veselo streljati. Ah, kar hitro, ne. Zoper na laru, ful.
To se sproži brez veze, ker itak tle hor ni nič. Tako da, ne vem kdo bi nasedel na to, no. A probijete, da se bo sprožilo. Tom Raider se vedno prvo zavije desno. Tu se sklopi alarm. Prvo Tom Raider se vedno zavije desno. To je zlato pravilo. Vedno je desno, prava pot. Evo. Mislim, da se skozi ta vrata ne da, da so samo tam kot hodnik, skozi katerega pride zlobni lumpi. Ima se spohnul ledvico. So pa dodarni, no, tle nasprotniki krvi in dodajajo dosti. Aha. Materijala. Še pištolce dajte pa bo. No, tle ni neč. Daj gor, se mi zdi, da so pištolce nekje. Evo jih. Evo jih. Aha. Plus, tukaj so harpuna, harpuna je tle, ja. Aha. Zdaj, harpuna sama po sebi, o ne. Sem po nesreči pritisnil tipko za health kit. Harpuna sama po sebi je namenjena za vodi, ne. Ker vam pokažem, ko strelja na suhe. Strelja tudi na suhe, ampak le se ostavili, kako le. Tako da, metek dobesedno zleti po tleh. Ker itak je namenjen, da plava, ne. Tako da ja, jo nucamo samo v vodi. Tukaj v tem levelu je tudi pač potapljačev. O, tle imam jaz hrano. In tukaj bom jaz to potegnul. Spuhnul ledvico. Dle treba te škatle potenc, to kar rabimo skočiti sem. Čez, to je štedilnik od ladje, ne? Mislim, ne od ladje, od teha, od te ploščade. Tako da moramo iti preko. Kaj sem zdaj naredil, jaz sledil na ropatiju? Zajebo, ne, itak. Ja, ko mi uspe, ne vem. Imam pač talent. Evo. Tako, tle imam reči s hrano. Tako, dobro je. O, mala je nohica zakurila, ma ni huda. Dej. Še pozabil, da imam te pištole že. Da bi mi pa več ostalo za naslednji nasprotnik. Tle gor pa mislim, da je zmajček že.
Evo, da smo prav na vrhu naftne ploščadi, lep večerni razgled imamo. To je pa Črno morje, očitno. Great. In žmajček je tle za nami. Se spustimo po hitrem postopku. In o, a ja, to je pa... Zdaj pa smo prišli na začetek. Ah, tle bom kar skočili v vodo. Zakaj samo profler, ne vem. Tle počivajo ljudje. Kačem, da hitreje mine čas. Ma to ne, to ulike na brega. A ja, to smo odpravili, da gremo pa na levo. Tle se bojo očitno zvalili, te tle. Jih malo... Evo. Aha. Too slow. To že imamo, ne? Smo dobili ten za štedilnikom. Medpack. Koliko imam sploh helta? Ah, se imam puhno. Dva medka za puško. Puška pa ne imamo še, ne? Tako da. To moramo zdaj povleti z druge strani. Je, skor bi ratel. Pohrana si ledvico, Lara. Tle pa ne vem, če bo ratel skokič. Dobre, taki skoki so ful zajebani pri Tomb Raider. So taki diagonalni in pač nerodno je, ne? Ni glih najbolj prikladno. Bravo, Jan. Dobro. To cviljanje, kar stalno slišite v ozadju, ne? Aha, dobro, zdaj tiho, ampak... Ta level ima ful močen... Kaj dela, jaz sem umesti? Ta level ima ful močen na taj background music. In ful je glasen, no, samo vrez zelo znižil to nastavitvo, ker če ne, meni ni bilo nec slišati. Dobro, da sem prej testiral. Stalno nekaj cvili. Smo pač na območju... O, event. Kjer se dela, ne? Se prozvaja naft. Isto, tle je črpalka očitno. Črpalka za vodo, ali neki, ali za nafto, se ne vem, če bo v zlaku voda. Voda, voda, za vodo je. Tle pa stikalce.
Oh. Da se tudi lojtra, ne? Če padeš slučajno noter, tukaj ni vode. Da lahko splezaš sploh ven. Ko še ta jumpič, red je. Oh, sem sram, sem mislil, da je bilo za mano. In ja, tle moramo iti v to smer. Tle je cel kup harpunarjev, potapljačev. Jaz šparam metke od harpune, ker jih je lažje pobiti gor iz kopnega. In še tudi niso, ne vem, kako škodljivi, no. Tle, a kaj me hotel zagrabiti. In smo dobili zmajčka. Kje so zdaj harpunarji? Ah, tam dol je. Joj, kako je smešen, jo. Če je tako počasen, je harpuna, da v bistvu ne zadne nič, ne. Tako da rajši jaz lepo v miru splavam ven, vzamem mitraljez in jih postreljam po to. In je mir. Se niti ne ukvarjam z njimi. S harpuno zadnje bi se res smatral, plus rabu bom kasneje, ko bo v morju plavala marsikaj drugega kot samo potapljači. Evo, tle imamo shrano. Evo. Lep primer, ne, zakaj shranjujem. Da ne ponavljam takih skokov. Ker saj ni problem, jaz bi že ponavljal, ne, samo če snemam video, je brez veze že. Že tako je video dolg, ne, in pol je še dodatne minute. In raje shranim in pol hitro lovdem nazaj, ne. Ker za... Glejte, veliko me gleda. Zato, ker nerad editiram. In posnamem v enem kosu in to je to, kar... Tako, ko je posneto, tako dam tudi na YouTube, ne. Da se ni treba mi ubadati z editiranjem, ker editiranje je pač dolgotrajno. Pa rezati kose, pa znova renderati, pa... Rajši naredim kvalitetno v prvo in je rečeno, kakor pa se poleg... Ne! To je bilo zelo, tako da bi se polijepo, ne? Tako da sem skramil še enkrat. Tle so malo te skoki za jebanje. Tako kot ta, naprimer, ima dobro. In imamo zeleno kartico. Ojoj, zdaj pa zafrknemo skočiti nazaj. Če mi to uspe, vsaka mi čast. Dobre. Taki skoki so res malo smotani. Tako da ja, pač, posnamem v enem šusu in to je to, ne, meni treba editirati na nič. Zdaj škoda bi zdaj ponavljal nekolikokrat, ne. In pa res, da včasih pač umrem, ne, itak, si ste videli na prejšnjih levelih, tam pri ventilatorjih v operi, ne. In še nekaj, pač zmajčki, ne, jaz jih nisem nikoli pobiral in se spomnim, koliko problemov sem imel, ko sem igral prvič in nisem pobiral, koliko manj orožja sem imel, ne.
Recimo, tle imam uzija in full metkov za uzija, ne? Evo, zdaj sem jih demonstriral. In uzija je res zakon. Jaz pa nisem, ker nisem pobiral zmajčkov, nisem imel še uzija v teh levelih in samo vse s pištolicami streljati, kar je bilo zelo dolgotrajno in... Tako da se splača, no, te zmajčke nabirati, ker sploh niso toliko skriti. Je bolj lenoba. O, zdaj so se zaprla ta vrata, to pomeni, da lahko napunemo tisti drugi bazen. Tako. Pardon, sem neka uca. In mislim, da se že približujemo koncu levela. Ah, to so dali popolnoma brez veze, ne, če mene vprašaš. Ma dobro. In tako je, konec. 21 minutk, to bo to. Nadaljujemo pa drugič za naslednji level. Ajde, hvala, čau, čau.